Ob športni dan z našimi žlahtnimi stand-up komiki Tin Vodopidovec, Andrej Tožak, Težki, Klemen Bučan, tako prije pa sem polga v kadri, pa pižama. To. Sami športniki hudi slišam. Predvsem Andreja poznamo po... ti si bil v bistvu menedžer Slona in Sadeža, ki sta registrirala gostilniški peteroboj, ki je potem prerasel v sedmeroboj. To. Maš te izkušnje, ne? Ja. Predvsem z ročnim nogometom, danes sem se izkazal za mevža, ne. Pač s pižamo nisva bila kus, Bučanu in Tinu, ne. Kaj sta naj umotila z šarmantimi pogledi preko mize? Ne, drugače pa jaz, seveda. Od vseh športov najpogosteje prav ročni nogomet. Čemu? Ne vem, najbolj prikladno, blizu je ponovadi. Niti treba imeti ful veliko preme športne. Zdaj treba imeti kondicije, pa teč. Ja. Pa ne. Migat. Čeprav no, sem pa včasih veliko več športov. Zdaj sem se spet odločil. In dobil Jabe Fitness. Bomo si edini, tudi jaz treniram v fitnessu, Max Fit v Kranju. Klemen trenira pod milim nebom, bolj športnik, se mi zdi še najbolj tukaj. Ja, da jaz sem tako igral fuzbal, ne? Ja? Kje? Jaz sem igral, to je zdaj res. Imam do kolenke, do spodes napisal NK Britov. Bučan, prav, piše. Ene imam Bučan, ene pa NK Britov. Igral sem za NK Britov, kak bi dala odpiska. Nikoli me niso odpeljali z rešilcem. Na NK Britov, to je en boljših gorenjskih klubov četrte lige, že pri mlajših je v četrti ligi, čeprav so ponovat sam ena. Edini, ki so jih premagali, nek smo jih premagali, so bili NK Visoko, zato so nam takrat obljubili pico, ne, ker če takrat tistih ne premagali, je katastrofa, ampak jaz sem bil toliko hud, da so me klicali, da bi šel igrati v Šenčur. Oni so bili pa najboljši igrišče. Oni so bili najboljšo travo, stari, boljško raklo. To se zdaj kar tako zdi. Dej to razlož, imeli so najboljšo travo, pa Gorenjska, to moramo biti jasni, ne? Ne, ne, žal navadno, tisto, ki je bila posejena. Domačica. V starih časih je še moj dedek kosil, ne? Ušenčurno, ne? In prodajal. Ja, baj to je bilo treba narediti. A nismo tvojega dedka tudi videli na sliki? Ja, to je bil pa ta drug dedek, ne? Vsi ti tvoji dedki so bili neki kot playeri, tukaj. En je bil player, Ušenčur je en pa player iz Britov. Sem se dober razlika, pri Ušenčur mi imamo dobro travo. Nekaj, boli te za krompir, ne? Pokaj bil gotovo, da ne bom za njih igral, je pa rekel, ja, drugač pa prodaja mene ruzake, mogoče kaj kupam. Tako da ne, mogoče bi to prvo. A to tvoj dedek prekosilo? Ne, to je tak trener, nekaj Šenčurja.